A danas nastopamo skupa i kiste hejteri. Jesi bau, ona vu, ona me se dali, vrti mi se manta. Na neće BMW, ja želi sa mnom dete. Prodeo sam vod, trude, popio sam skuter. Mali, super si to naredil. Upam, da imaš za jest in za pit, ker samo čez nekaj trenutkov se bo prikazala moja grda faca. In takrat se stream začne. Živjo, Barabe in vsi ostali, ki spremljate. Dobrodošli. Samo da dokončam Instagram story, ker ponavadi dajem daljše intre, ampak ja, zdaj sem sam sebe dal odrek. Kako je? Gre. Kakšna je bila pot do... Z nekaj gužve... Tretjega največjega mesta v Sloveniji. V bližini Trojan, drugače pa tekoče. Aha, gužva kot zastoji ali... Ja, zastoji, kasneje je brez nekega jasnega razloga, ampak stali smo... To, temu pravijo fantomski zastoji. Ja, recimo, to približek tega, ja. Zelo popularno zadeva trenutno v Sloveniji. In evo, samo da to poširam. Pardon. Dajte mi napisati, kako ste pa vi, dragi moji. Danes bo zanimivo. Jaz imam kupenih vprašanj, 33. Ampak verjamem, da bo to šlo opa cupa. Zmenila sva se, da se tikava, ne? Tako je. Da ne bo potem kdo obsojal, take ljudi se ne tika, vauks, ne, ker nikoli ne povem tega v streamu. Jaz se vedno dogovorim pred streamom, tikamo, vikamo, ne? In potem marsikdo misli, da pač si upam. To bo šlo hitro. Si že bil kdaj na tako, bom rekel, takem streamu? Na streamu sem že bil. Že kar nekaj časa nazaj. Pri komu kot pa? Veš, pa pri tebi še nisem bil. Na kakšnem pa streamu? Tako, ko smo za recimo kakšne volitve državnozborske, mislim, da pred 4 leti malo spet ali to pa sem po streamu. Ampak bolj. Tak nivo YouTuberi, to pa še ne? Ne, to pa ne. Še ne. Ok, to je zdaj, to je zdaj zanimivo. Vse mislim, da noben od politikov, ki sem jih gostil. Vidiš, poloriš ledina pri marsikomu. Ja, jaz mislim, da velik plus teh streamov je, da se politiki dosti bolj sprostijo. Ker niso pod tistim pritiskom, kot recimo na Pop TV-ju, pa je nek pritisk, tam malo drugačen, bom rekel, kot da jim reč nekaj takega. Mislim, ko imaš javno nastopanje, vsaka javno izrečena beseda je pač zapisana v digitalno zgodovino, tako da ja. V vsakem primeru, ali je to na streamu, ali je to na televiziji, to ostane v jetru. Kar je na internetu, je večno pravijo, ne? Ja, tako nekako, ja. Tako da, ja... Je treba kar, dajmo reči, paziti. Nič, malo še počakava, da se ljudje naberejo in potem začneva. Danes je fuzbal, spremljaš kaj, nogomet? Ja, sem redno hodil na vse tekme, kot nice. So bile v Stožcah. Zelo navijo za naše. Zadnjič sem želel iti na tekmo, smo imeli z Norveško samo, ker sem prišel iz... Triglava sem bil preprosto preveč utrujen, da bi šel potem še na tekmo. Kaj pa misliš, kako se bo tekma končala danes? Ja, držimo pesti, ne? Ja, Švedi so kar, čeprav so zadnji trenutno v skupini. Ja. Kvota na Slovenijo je 6, na Švedsko je pa nekaj čez 1.
ampak to je papir. Ja, zdaj je tako, kadar, kadar se sestavijo, kadar so tim dobro igrajo. Ne? Ja. Tako da, kot v vsaki stvari, pač mi treba verjeti v to, da bo vredo. Kaj pa tisto zlato dobo, slovenske reprezentance Zahovič, Srečko Katanc, si tudi spremljal? Sem spremljal, zato pač čakam, da se ta zlata dobo ja, ponovi. Jaz mislim, da smo takrat vsi živeli za nogomet, tako kot danes za basket in tako naprej. Takrat je bilo res, ne vem, noro. To samo, da naštijem drug internet, da lepo teče gladko. Tako da nič, jaz dej se predstavi zelo na kratko, za verjamem, da mar se kdo od mladih ne ve, kdo si in tako naprej. Ja, najprej hvala za povabilo. Hvala za odziv. Imam 46 let. Okay. Od nekdaj so me, pač, so me privlačili izzivi, tudi zato sem se odločil, da grem v politiko. Uh-huh. Na fakulteti sem pač stopil ta korak. In od takrat naprej sem aktiven v tem javnem delu. Jaz sem praktično politiko spoznal od spodaj na vzgor, od deljenja letakov, okay. do trkanja, nagovarjanja, stanja na stojnici. Vsega, kar si lahko človek zamisli, pa ne bi nikoli počel. Okay. Tako da smo počas potem kandidirali tudi, večkrat neuspešno, rekel večkrat neuspešno kot uspešno, no pač po tolikih poskusih, pa že po zakonu velikih številih enkrat rata in od takrat naprej pač sem svetnik, poslanec, minister, zdaj pa kandidiram še za predsednika republike. Evo, dragi moji, zdaj ste ga spoznali, da približno veste, kdo je. Danes še nekaj razložim med streamom, to pa tam pa je kakšna donacija in nekdo vpraša, tako da, da veš, čemu se zahvaljujem. In že ena je padla, Slo muzika, hvala za donacijo, dober dan obema, kako to, da še ni bil prej na Triglavu? Ali so ga kaj našeškali? Ja, našeškali so me. A to je, ko prvič prideš na Triglav? Ko prvič prideš na Triglav, v Aljažovem domu, oziroma gor v stolpu je notri, če ga odpreš, rumena vrv. Aha. Jo vzameš ven in pač se skloniš in jih dobiš poleti. Zelo zanimivo. Jaz še nisem bil na Triglav. Moram iti. Se pravi, ti si bil prvič zdaj pred kratkim. Ja, jaz sem bil prvič. Triglav je zame nek tak simbolen pomen. No? In vedno sem si rekel, da bom Triglav obiskal ob eni posebni priložnosti, sicer že dlje časa hribolazim, tudi z očetom sva veliko hodila po naših transferzalah. Začetek kampanje za predsednika republike, ker pravim, samo enkrat kandidiraš za predsednika republike, posebej ta prvič, ne, se mi zdela to taka priložnost, da mislim, da odtehta vzpon na Triglav. Zdaj je pa, glede na to, da je konec septembra tudi vremenska napoved, ni bila najboljša. In ko sem gledal že ne vem, teden pred tem, je zelo slabo kazalo. Tako da so mi redno, vsakodnevno praktično cvetovali, da grem na Triglav. Še dan prej so ljudje, ki so, ki poznajo Triglav, rekli, da glede na to, da grem prvič, da je bolje, da ne grem, ampak sem se kljub temu odločil, da grem. In je bil vreme prekrasno, nobene težave. Edina sprememba plana je bila ta, da smo potem od spodej do Kredarce in iz Kredarce do Aljaževega stolpa v enem dnevu naredili. Skratka, ne naslednji dan, ampak ta isti dan, če bi slučajno naslednji dan dežvali. Potem je v bistvu naslednji dan je prišlo do poslabšene vremena, ampak jaz sem vrh takole tako že dosegel. Se pravi, v enem dnevu gor prespat, mislim, potem da nazaj... Tako je, naslednji dan pa ob sončnem vzhodu. Je kričal kdo na vas, na Kredarci, kot na Janšo? Se ni bilo na Beneteje? Ne. Jaz moram reči, da imam zelo pozitivne izkušnje skozi celotno kampanjo. Jaz sem tudi za to kampanjo, mislim, da je to ena moja 8. ali 9. kampanja. Sem se odločil, da bom počel stvari, ki so mi všeč. Skratka, ker smatram, da če počneš stvari, ki so ti všeč, tudi oddajaš te pozitivne vibracije. Mislim, da ljudje to čutijo. Ja, se strinjam. Slo muzika, zopet hvala za donacijo.
Pred skoraj natanko 20 leti, 14. septembra, je rešil življenje državljanov Litve. Ali lahko pove, kaj se je zgodilo, ali je še v kontaktu z njim? Ja, sem še v kontaktu. Tega pa ne vem. In sem googlil, da najdem kaj. In... Ja, ja. Mantvidas. Jaz sem bil na enem političnem taboru. Uh-huh. Mladi politiki smo imeli neko izobraževanje. To je bilo ravno obdobje, ko so se 10 novih držav priključevalo Evropski uniji in je Evropska ljudska stranka organizirala neko izobraževanje za perspektivne mlade politike. In Mantvidas je bil en najperspektivnejših mladih politikov iz Litve. Izjemen um, veliko je imel povezav, bil je predsednik Mladinske internacionale. In jaz sem se takoj zelo dobro razumela, sva bila takoj kolega, no vem, praktično prvi dan, ko smo se srečali. In bil en lep dan, ko je v bistvu ob tistem jezeru, pa ni bilo Blatno jezero, neko, eno drugo jezero, on rekel, da blej, tako je lep vreme, jaz sem pa malo skočil v vodo. In jaz se še živo spomnim, ko sem rekel, Mantvis, pa kaj veš, koliko je globoka voda? To sem ga vprašal iz enega prostega razloga, ker sem takrat ravno civilno služil vojsko na društvu študentov invalidov in je bilo 90% tistih, s katerimi invalidov, s katerimi sem se ukvarjal, tetra ali paraplegikov zaradi skoka v voda, brez da bi pogledal, koliko je globoka voda. No in jaz, ta film imam jaz še vedno pred očmi, ko je on udrinil se gor, skočil, potem pa direkt se zabol v tisto jezero. Shit. In zginil pod gledino. Ampak... In potem sem jaz skočil takoj v vodo in sem videl, da je bila voda v bistvu praktično malo čez kolena. Ni bilo pa nobenega tam, tako da sem jaz potem hitro ga potegnil ven, sem mu mobiliziral vrat in sem pač tam se drl v vodi, no, 45 minut prednje prvi men prišel, da je poklical reševalce, ki so potem prišli. In Mantvidas je tetraplegik. Zdaj, oh, shit. Ja, tako da to je zelo tragična zgodba. Je še politično aktiven ali? Piše svoj blog. Digitalna družba mu omogoča, da je aktiven. Jaz sem ga potem, ko sem dobil državno odlikovanje, sem šel gor, da sem ga prevzel, smo tudi bili en teden, smo bili skupaj. Potem sem pa tudi, ko sem imel srečanje z litovskim zunanjim ministrom, to v času ministrovanja, sem naredil še en detur in sem ga tudi obiskal. Smo šli tudi na kosilo skupaj, smo se pogovarjali. Tako, da, govori lahko? Govori za posebnim pripomočkom. Aha, okay. Ma trahejo, ampak ga razumeš. Razumeš. Drugače pa se vsako leto ob rojstnih dnevih ali pa kadar je Božič oziroma novo leto oziroma velika noč si piše. Oh, ja. Nesreča nikoli ne počiva. Je. Zdaj pa mi da lahko začneva z vprašanji in seveda prvo verjetno si ga odgovoril že 2 milijonkrat. Zakaj si se odločil za kandidaturo za predsednika Republike Slovenije? 2 milijonkrat gar nisem, ker potem bi mogel vsakemu Slovencu odgovoriti. To rad vedno napihnem. Moja odločitev je bila, že dlje časa sem se aktivno v glavi ukvarjal za to mislijo. Z enega preprostega razloga, ker na nek način me skrbi ta razdeljenost, v katero rinemo v Sloveniji. Ta politična polarizacija mene strašno moti. V eno smer vse, ne? Vsak v svojo smer. Aha. Vsak v svojo smer. Zdaj, ni tistega medsebojnega zaupanja, da bi en pri drugemu iskali tisto, kar nas na nek način povezuje. Svojimi preteklimi izkušnjami tako na preiskovalni komisiji, kot na koncu koncev tudi zunanji minister, kjer je vse ključne odločitve predstavil v državnem zboru in tudi prejel soglasje vseh političnih strank oziroma poslanskih skupin, čeprav smo bili zelo vsak sebi, so me na nek način prepričevali, da jaz moram poiskati ta konsens za stvari, za katere smatram, da so
ključne, oziroma da so zelo pomembne. No, in potem sem se že kar precej, recimo pred letom dni, pogovarjal z svojimi najtesnejšimi sodelavci iz različnih sfer in praktično so bili vsi podobnih idej, ne da bi jim jaz predlagal, da ne razmislijo, če naj kandidiram, ampak so sami predlagali meni, da so sami razmislili o tem, da ne kandidiram. Ko sem vse te glasove ali pa predloge povezal, pa tudi sam pri sebi prišel na čisto, da želim kandidirati in da smatram, da lahko pomagam, torej da lahko naredim pomembne korake v oblikovanju neke povezane Slovenije, kjer sodelujemo, ne, kjer iščemo tist, kar nas povezuje, sem se potem odločil, da bom kandidiral. Potem je pa stvar naprej bila pa tega prepričevanja tistih, ki na koncu tudi odločajo o kandidaturi, če imaš podporo ali nimaš, in na koncu sem potem tudi iz te strani dobil zeleno luč vseh, tako da sem se potem dejansko podal v to tekmo. Slo muzika, hvala za donacijo. Včeraj na 24 uri Nataša Pirc priznala, da ima mož eno od podjetij na Kajmanskih otokih. Ali je gospodu Logarju kot nekdanjemu bančniku in vodji preiskovalne komisije Iran Gate to neobičajno? Če je to neobičajno? Ja. Veste, ena zanimiva zgodba se je, ko smo preiskovali bančno kriminaliteto, neko pokazala. Mi smo tisti, ko sem jaz preiskoval na preiskovalki, dejansko jaz sem bil sam pri sebi besen, ko sem videl, kaj so to bankirji počeli in kaj so posamezni podjetniki počeli med drugim, kaj je Darko Horvat počel z aktivo grup. Imel je 66 podjetij, ki so bila med seboj povezane v neko organigramu, samo v Novi Ljubljanski banki je naredil za 270 milijonov evrov. 270 milijonov evrov lukne. Drobiš. Ja, drobiš. No in potem smo mi, enkrat, ko smo se skupaj usedli z Radom Pezderjem, pa še z enim svetovalcem, ki je tudi pomagal preiskovalni komisiji, se šteli grobo to oceno, koliko je bil znesek te bančne lukne. Pa smo pa od Banke Slovenije prosili, da nam posreduje podatke nakazil v davčne oaze v tistem obdobju. In nam šverjev, znesek, ki je nastal v lukna, ki je nastala v bančnem sistemu, je skoraj identična zneskom, ki so bili transferirani iz Slovenije v davčno oazo. Skratka, ti si vzel kredit, posredoval si ga v davčno oazo, v Sloveniji si pa rekel, le, jaz ne moram plačati kredita, grem v default, v stečaj. To je to. Davkoplačevalci bojo pa plačali. Skratka, jaz imam, priznam, nek zadržek glede podjetij, ki imajo sedež v davčni oazi, tudi zaradi tega posla Iran Gate, kjer je Irač Farahzadeh, iranski državljan, z dvema dolarjema ustanovil podjetje na Deviških otokih in s tem podjetjem transferiral preko Novo Ljubljansko banko več kot 2 milijardi evrov. Zdaj, povejte mi, kako lahko z dvema dolarjama transferiraš 2 milijardi sredstev. Jaz kaj mislim, pa, da na pošten način ne. Kaj pa to, ko je prišlo ven te papiri, da tudi Zelenski utaja davke in tako naprej, to je legitimno ali Pandora Papers, ne? Ja, Pandorini papiri, ja. Sej, mislim, da je kar nekaj ministrov takrat odstopilo zaradi tega, ampak mogoče samo ponazorite. Jaz sem bil res v tisto preiskovalno komisijo zakopan, medtem ko so moje poslanski kolegi bili na počitnicah, sem jaz sedel tisti kleti pa študiral dokumente. Takrat sem dal vse od sebe. Kasneje sem rabil dih od tega, tako da nisem spremljal Pandora papirja in tudi ne znam kaj dost povedati o tej zgodbi. Vem pa, da se je Evropski parlament s tem ukvarjal. Že ko govorijo o bankah in to, ali v teh časih trenutno lahko priti do, deva reč, hipotekarnega kredita ali ne? Banke so zdaj bistveno bolj rigorozne, kot so bile v času nastajanja bančne lukne. Zdaj mislim, da imajo tudi zelo razdelane te postopke, tudi odstotek tega,
koliko lahko kredita dobiš na podlagi hipotekarnega kredita, je bistveno pač nižji, kar pomeni, da so banke zdaj bolj zavarovane. Ja, se pravi, dosti, dosti teže. Ja. Ja, smo tudi na lastni koži izkusili. Spremljate še banke, slovenske firme, kjer dobro posluje, ali ste se odmahli? Banke zdaj dobro poslujejo. Ne, sem spremljal tudi kot pač ob rednih poročilih Banke Slovenije. Skratka, zdaj imamo mi zdrav bančni sistem. Okay. Kar je dobra popotnica za to, da ne bomo več ponovili tega, kar smo dvakrat ponovili. Ker mi smo imeli prvo bančno luknjo in imeli smo drugo bančno luknjo. In najhujše, kar je bilo, da so osebe, ki so sodelovali pri prvi bančni luknji, sodelovali tudi pri drugi bančni luknji. Na kateri banki pa bi najbolj svetoval, da mlad par vzame hipotekarni kredit? Na tisti, kjer da ugodnejše pogoje. Prednost prostega trga je, da dobiš ponudbo ene banke, greš to ponudbo drugi banki, in ugotoviš, če ti da... Je kakšno ime banke, ki ima trenutno? Ma ne bi želel niti, ker se mi zdi, da je nepošteno, ker mislim, da je ravno je banka tista, ki se odloči A, kjere vrste kreditov bo dajala, in B, koliko je zainteresirana, da dobi nove stranke. Ampak ravno ta priložnost ali možnost, da je konkurenca, da je več bank na trgi, v bistvu izboljšuje tudi pozicijo nekoga, ki hoče vzeti kredit. Je bilo pa leto nazaj boljša situacija za najem kredita kot zdaj. Ja, verjamem. Evo vam jaz povem, dragi moji, ne bom povedal, kdo je to povedal, ker je ta človek kar na nekem nivoju. Špar kase pa BKS. Uh-huh. Bo je. Zelo, bom rekel, zaupne informacije. Ker sem prišel v stik z enim človekom in ja, tako da jo, dragi moji, jutri vsi v špar kase. Ja, jaz mislim, da je tukaj tudi faktor sreče zelo. Pa kakšen dan ima tista komisija ali kdorkoli potrdi in da zeleno luč temu kreditu, ne? Ne, mislim, da imajo zdaj kar zelo natančno dodelana merila. V času, ko je nastala bančna luknja, je bilo pa predvsem odvisno od imena pa priimka tistega, ki je zaprosil za kredit. Ja, se pa moje tudi danes se še tako najde. Gremo idva dalje. Katere problematike kot predsednik države bi se prvo lotil? Ja, zdaj kar nekaj izzivo je pred nami. Okay. In, jaz sem svoj program utemeljil na štirih vsebinskih točkah, ki povezuje potem en ta sistemski del, torej na nek način način delovanja urada predsednika republike. En vprašanje, ki vpliva praktično na vsakega od nas, na naše življenje, je vprašanje gospodarskega okolja, posebej v obdobju te draginje in težav z energenti. Mislim, da mora celotna slovenska politika tu sodelovati od najvišjega do dejansko lokalnega nivoja in tu ni se mi zdi luksuza, da bi imeli veliko časa premišljevati, kako pomagati gospodarstvu, kako pomagati ljudem in kako oblikovati neko stabilno okolje, da se gospodarstvo razvija. Mislim, da je treba kar zavihati rokave in tako iti na delo. Drugo področje, ki je na nek način s tem povezano, je vprašanje zelene preobrazbe. Okay. Mi, če se ne bomo ločili odvisnosti od fosilnih goriv, pač od držav, ki na nek način nas, evropske države, države brez teh naravnih resursov lahko imajo za talce, ne bomo pripravljeni na pač tretje tisočletje. Ne? In kriza, ki je nastala zaradi vojne v Ukrajini in tega zviševanja cen energentov, je hkrati tudi priložnost, da presekamo s to odvisnostjo in da vložimo vse naše napore v razvoj sodobnih tehnologij, hkrati pa tudi, da vsak sam naredi kar v njegovi moči za bolj zeleno življenje. Recimo, 10 let nazaj je bilo za marsikoga od nas odveč ločevati odpadke. Danes se zame izredno neprijetno, če sem v državi ali pa v mestu, ki ne ločuje odpadke.
odpadkov. In imam slabo vez, da mečem v isti koš, ne vem, plastenke in biološke odpadke in preostale odpadke. Se pravi, skratka, tudi ta družbeni razvoj je del te zelene preobrazbe in tu lahko recimo predsednik republike kot promotor te zelene preobrazbe, kot na nek način nekdo, ki zeleno vključi vsako svojo aktivnost, tudi vpliva na to družbeno preobrazbo. Potem imamo vprašanje varnosti in zunanje politike. Zdaj, to sta dva segmenta. Prvo je vprašanje glede na nove izzive, ki so pred nami zaradi vojne, zaradi spremenjene geopolitike, zaradi novega fokusa strateške usmeritve iz in tradicionalnih držav v države, ki imajo zaradi svoje pozicije močnejšo vlogo, pa tudi imajo surovine, recimo afriški kontinent, potem Indo-Pacifik. Mm-hmm. In Slovenija mora biti tu aktiven igralec, že zato, da je pravi čas na pravem mestu, da se priključi tistim, ki grejo v pravo smer. No, zdaj, morda je bilo 10-15 let nazaj, če si zamudil ta vlak, pač luksus, da si se lahko priključil na naslednji postaji, zdaj, ker se pa svet tako hitro spreminja, je pa oportunitetni strošek zamude takšen, da lahko ne boš mogel več nadoknaditi tega, da te bojo prehitevali po levi in desni, ti už pa samo pozval, kako si pozabil se priključiti na recimo sistem novih tehnologij. Tako da tu nas čakajo veliki izzivi in pa vprašanje zunanje politike, kjer mora Slovenija kot agilna akterka najdeti nove trge za to, da bo lahko recimo izgubo nekih drugih trgov čim hitreje nadomestila in da bo hkrati poskrbela, da ne bo imela, kot se reče, vseh jajc v eni košari, ampak jih bo lepo razdelila na različne trge in tudi, če se nekje zalomi, ima še vedno na voljo dovolj teh B scenarijev. Potem je pa vprašanje mladih, za katere mislim, da torej nič o mladih brez mladih, za katere smatram, da je bilo v preteklosti premalo narejenega, predvsem pa se jih je premalo vključevalo v ta javni diskurs. Ne. Zdaj, v bistvu so mladi sedanjost in prihodnost. In kako pričakovati, da bodo aktivni državljani, če hkrati nimajo besede, ki so ustvarjeni v prihodnosti. Tako da recimo kot predsednik republike definitivno bi z praksami ali pa z tem aktivnim delovanjem omogočil čim več mladih prvič, da spozna sploh delovanje, recimo urada predsednika republike, drugo, recimo mlade lahko povabiš na te mednarodne obiske, da sploh spoznajo, kakšen način dela je to in na ta način tudi širijo spoznavanje o tem, kaj je naloga posameznih institucij med mladimi. Urad predsednika republike lahko mladi z uporabo sodobnih tehnologij postavijo kot nekega liderja sodobnih tehnologij v arhitekturi državne uprave, recimo ministrstva se težko spreminjajo, uradništvo se težko spreminja, predsednik republike pa lahko dejansko pokaže, da z temi sodobnimi tehnologijami in z pač uporabo teh znanj, ki jih imajo mladi, bistveno več kot pač malo starejša generacija, narediš ta pomemben preboj oziroma ta korak naprej in s tem tudi približaš delo predsednika republike mladim. In na ta način se jih pač vključi v delo, hkrati se jih pa vključi tudi v recimo ostale scheme, zdaj včasih je bil ta mladinski parlament, kjer se je mlade povabili, da so recimo enkrat na let spregovorili v slovenskem parlamentu, zdaj sem od leta 2014 ni več tega, mislim, da pod inicijativo predsednika republike bi nujno mogli spet upeljati. Ne samo zato, da povejo, kaj mislijo, ampak da recimo čez pol leta ali pa naslednje leto povejo, kaj dejansko je bilo od tega realizirano, kaj ne. In na ta način vršijo pritisk tudi na zakonodajalce, da jih bolj upošteva, da jih sliši in da njihove predloge potem tudi vključi v svoje politike, če pa jih ne, ne se pa zagovarja pred mladimi, zakaj tega ni naredil. In mladi lahko s tem potem tudi neposredno izvajajo nek vzvod na delo slovenske politike, s tem pa postajajo aktivni državljani in
ko vidijo, da dejansko njihovo angažiranje daje neke rezultate, več ljudi, več mladih pritegnejo v tem sodelovanju. In to je en tak začaran krog, ki gre lahko navzdol ali pa ki gre lahko navzgor. In jaz želim to, ta obrat obrniti navzgor, skratka, da se jih čim bolj vključi v delo. Zdaj, vse to, kar sem naštel, bi pa dal pod, nameravan dati pod nekakšno pokrovko ali pa v, v en tak okvir, ki ga povzema moj moto, sodelujmo za prihodnost. Govori pa predvsem o tem, da bom aktivno na nek način povezval vse tiste, ki normalno ne sodelujejo. Skratka, da bom kot tisti, ki bom vabil, da za skupno mizo sedemo in se pogovorimo v neki redni periodiki za to, da pregledamo, kaj je pomembno za Slovenijo, kaj smo do sedaj naredili in česa nismo naredili. In na ta način v bistvu tudi sugeriral, v katero smer naj gre razvoj Slovenije, če pa ne gre, pa tudi javno povedal, da smo večkrat sedeli, pa tukaj nismo naredili nekega posebnega napredka. In v okviru tega pa tudi nameravam v začetku mandata sklicati konvencijo o prihodnosti Slovenije, kjer bi v bistvu združil vse te ključne sogovornike, gospodarstvenike, najem, kmete, medije, nevladne organizacije, mlade, pa tudi politike, da se pojedinijo oziroma poenotijo o teh ključnih strateških ciljih. Ta konvencija bi trajala 2 leti. Po 2 letih bi bil sprejet dokument, na podlagi katerega bi potem zavezali politiko, torej tiste, ki dejansko ustvarjajo izvršno vejo oblasti, torej vlado, in zakonodajno vejo oblasti, torej parlament, da to tudi v dejanju. Ok, da ne bo tudi ta stream trajal 2 leti, deva je pogumno naprej, hvala za izčrpen odgovor. Slo muzika, zopet hvala za donacijo. Ali je kaj razočaran, da Iran Gate ni dobil resnega zaključka na sodišču? Ali se ve, kdo sta Miki Miška in Superman? Ali so transakcije dovolile obveščevalne službe ZDA? To je pa moj redni donator, ki ima vedno specialna vprašanja. Bravo, slo muzika. Ja, zdaj Superman je iz Berlina, okay. Ne vem pa, kdo je. Ampak v, v banki v Berlinu je imel račun Superman. Seveda sem razočaran, da zgodba ni dobila epiloga. Ni sicer še čisto vse zgubljeno, ker mislim, da je še en primer pred slovenskimi sodišči. Moje razočaranje gre pa še korak dlje iz enega preprostega razloga, ker argumentacija tožilstva, zakaj niso nadalje obravnavali tega primera, je, da gre po današnji zakonodaji sicer za kaznivo dejanje, da pa v tistem trenutku, ko je to potekalo, to še ni bilo kaznivo dejanje. Ni bilo pa še kaznivo dejanje iz enega preprostega razloga, ker slovenska vlada takrat evropske direktive še ni prenesla v naš pravni red. Skratka, zamujala je z prenosom, namenoma ali ne namenoma, v te špekulacije ne grem, ampak ker je zamujala s prenosom, natanko tiste 2 leti, ko je ta Iran Gate, torej, ki je Irač Farukzadeh izvajal te transakcije, je pač tožilstvo reklo, da to ni kaznivo. Katerega leta pa se je to dogajalo? To je bilo od 2008 do 2010. Se vidi, da ne poznam, ker takrat nisem spremljal toliko teh zadev. In zdaj ima slo muzika še eno vprašanje. Kakšno je tvoje mnenje o kriptovalutah, ali imaš kaj prihrankov v njih? To je še bolj nepregledno kot Iran Gate. Ja, nimam nič iz enega preprostega razloga, ker nisem oblikoval zaupanja v, v te valute. Mislim, da lahko v nekem razvoju te, te, te valute pridemo do paralelnega finančnega sistema, ki bo še bolj nepregleden, kjer bo še več malverzacij. Zato je tudi v razvitem svetu zdaj močna tendenca A po obdavčevanju tega in B po sistemskem urejevanju tega, da ne bi bil to plačni sistem, ki bi šel mimo centralnih bank. Nimam nobene, nobene kriptovalute in tudi vem, da so ljudje, s katerimi ne vem, se družim, se veselili nad donosi, ki jih imajo s tem, ampak jaz sem se enkrat opekl že pri delnicah, tako da nisem hotel še enkrat pri kriptovalutah. Ja, marsikdo živi lepo zaradi kripto. Tonček Balonček, hvala ti za donacijo, slo muzika, kam gre Bitcoin, dajte se zmeniti v četu in
Marinič Branko pravi, Anže Logar bo novi predsednik Republike Slovenije. Greva mi dva naprej. V primeru, da zmagaš, postaneš nov predsednik Republike Slovenije, misliš, da boš lahko bil kompatibilen z Golobom oziroma z Golobovo vlado? Ja, v tem nimam nobenega dvoma, seveda. Sta cool z Golobom, na bojni nogi? Ne, jaz nisem z nobenim na bojni nogi, ker mislim, da je da se odnos ne definira na neki binarni osnovi, torej plus pa minus oziroma ena pa nula, ampak na tem, kaj je tvoja naloga. Skratka, če kot predsednik republike želiš v določeni stvari narediti napredek, povabiš za skupno mizo predsednika vlade, predsednico državnega zbora, predsednika državnega sveta in jasno poveš, kaj so ključna izhodišča. In potem, glede na to, da gre za pač štiri predsednike institucij po vertikali, se lahko tudi v tem pogovoru na nek način opredelijo do posameznih teh izzivov, ki so pred nami. In jaz tu ne vidim razloga, zakaj bi kdorkoli odbijal ta dialog ali pa zakaj bi kdorkoli iz čistega inata nasprotoval temu. Mislim, da nihče, ki je predsednik vlade, torej ki je bil izvoljen v državnem zboru, posredno je po volji ljudi, nima razloga, da ne bi sprejemal dobrih predlogov. In mislim, da če gre vsak v ta dialog dobro namerno, da ni težav po sodelovanju. S katerim politikom pa misliš, da bi bil najmanj kompatibilen? Jaz nimam tega razloga po deljenju ljudi na bolj pa manj kompatibilne. Vprašanje je, kaj je naša naloga, kaj hočemo doseči, recimo sprejeti paket ukrepov za blaženje draginje, kaj imamo na voljo, o čem se strinjamo in se strinjati o tem, da gre zadeva proceduro. Zdaj, tu neka osebna... To je naravno, pač nekdo ti ne leži, ne? Ampak kljub temu lahko sodeluješ. Jaz recimo, ko sem bil v preiskovalni komisiji, je bilo sedem članov, od tega je imela, vladajoča koalicija SMC, jaz kot opozicijskih poslanc, večino. Skratka, po tej dimenziji ne bi bilo možnosti, da bi recimo končno poročilo spravil skozi čez proceduro, ampak ker smo vsi jasno ugotovili, da je naš skupen cilj, da naredimo to poročilo, da se poenotimo, da povemo, kdo je good guy, kdo je bad guy v slovenskem bančnem sistemu in smo potem tudi jasno navedli, je bilo poročilo sprejeto znotraj preiskovalne komisije s soglasjem, tudi če smo si v drugih stvareh nasprotovali. Ampak skupni cilj smo imeli to poročilo in tudi potem v državnem zboru brez glasu proti zadeva sprejeta. Jaz trdim, da se da z vsakim dogovoriti, posebej pa še z vsakim, ki je na funkciji, ki je izvoljena in od katere potem na nek način je odvisen tudi ugled v javnosti. Ne? Na koncu vsak poskrbi ali pa se trudi k temu, da če je v politiki, da bi bil ponovno izvoljen. Če dela kontra mnenju ljudi, pač ne bo ponovno izvoljen in zato je njegov interesu, da najde nek dogovor. Greva dalje. Zopet Slo muzika sprašuje, novinar 24 ur, ki je sicer zelo kritiziral Janševo vlado, je pohvalil Anžeta Logarja, da je bil zelo uspešen zunanji minister. Katero državo bo najprej obiskal, če postane predsednik in zakaj? Najprej bom obiskal Berlin. Ok. Iz enega preprostega razloga, ker dve ključni državi sta vedno prvi na vrsti Pariz in Berlin. Glede na to, da je predsednik vlade nedavno obiskal Pariz, mislim, da je pravilno, da predsednik republike obišče Berlin. Kako se vam pa zdi Berlin kot mesto? Jaz moram reči, da sem imel te svoje obiske tako napolnjene z sestanki, da je bilo redko priložnost za to, da sem si ogledal mesto, tako da nimam teh sightseeing izkušenj. Ok. Deva zdaj iti na naslednje vprašanje in to je slovensko zdravstvo, koliko spremljamo,
je trenutno na psu. Ne? Mislim, da je minister rekel, da je slovensko zdravstvo trenutno na točki nič zaradi te zadeve, ki se je zgodila, kjer so živega razglasili za mrtvega. Ne? Kako ti gledaš na slovensko zdravstvo? V kakšnem stanju je? Je res na točki nič? Ja, ni, zaradi tega, ker zelo veliko ministrov za zdravje se je že ukvarjalo z reformo zdravstvenega sistema. Ravno včeraj, ko sem malce bral o stanju v zdravstvu, sem bral novice iz 24 ur o stanju v slovenskem zdravstvenem sistemu iz časa Cerarjeve vlade, torej Milojke Kolar Celarc. In ne boš verjel, enaki problemi, kot so danes, ja. So bili leta 2015. Če pravi korupcija, čakalne dobe. Zdaj, jaz ne razumem, kako je možno, da v zdravstvu pač nihče ne preseka tega gordijskega vozla in reče, ajde, fant, je dosti je bilo. Ne? Jaz računam ali pa pričakujem od te vlade, da bo to naredila, ker to je do zdaj v dolgih letih vlada z najtrdnejšo večino, ker imata samo dve stranki v parlamentu, torej dve poslanske skupini, apsolutno večino, kar pomeni, da ni razlogov in ni izgovorov, da se ne gre v reformo zdravstvenega sistema. In na aktualnemu ministru za zdravje je to breme ali pa ta naloga, da poseka te lovke in da naredi sistem, ki je učinkovit. Jaz sem se recimo dobil z združenjem zdravstvenih in babič zdravstvenih oseb in babične nege zdravstvenega osebe in babične nege in to je združenje, ki pač združuje medicinske te sestre, babice, zdravstvene tehnike, šteje pa mislim 32 tisoč osebja, ne? To je najmočnejši segment znotraj zdravstva. In zdaj lahko rečem, da ključna ugotovitev je, da vsi vejo, kaj so pomankljivosti, ampak nihče pa ne naredi koraka naprej. Recimo, da imajo v UKC v Ljubljani 4 informacijske sisteme, ko bi imeli lahko samo enega, da more medicinska sestra, poleg tega, da pomaga bolniku, še delati administrativno delo, za katere res ni razloga, da ona dela, še posebej, ker bi za digitalizacijo lahko to pohitril. In to ubija tudi na nek način voljo pri njih do dela, zato potem odhajajo iz zdravstvenega sistema, bodi si v zasebni del, bodi si v neke druge sfere. In to se kronično dogaja, tako da v Sloveniji zdaj že primankuje recimo 20-30% medicinskih sestr. In to je sistem, ki na dolgi rok ne bo zdržen, ni 5-12, 5-12 je in pač... Zdaj, ko je koalicija tako močna, ko ima zdravstveni minister tako močno podporo predsednika vlade, mislim, da mora biti vse oči uprte v ministra Loredana, da poskrbi za to. Kaj pa dvoživkarstvo? Se je potrebno tega znebiti? Jaz mislim, da je tle nekaj drugega vprašanja. Ne? Zdaj, države, kjer zdravstveni sistem deluje, imajo načelo sledi bolniku. Skratka, bolnik pride in opravi storitev, bodi si v javnem delu, bodi si v zasebnem delu in potem zavarovalnica plača za to storitev. In na ta način se vzdržuje neka konkurenca med ponudniki, pacient oziroma bolnik oziroma pač tisti, ki potrebuje to storitev, pa hitro dobi to storitev. Recimo, jaz, ko sem živel v Belgiji, ko sem delal v Evropskem parlamentu, na ta način enako funkcionira, in zavarovalnica plača, ti pa izbereš, kje bojo to naredili. Ni približno tako kot pri nas, da greš v javni zobozdravstveni center in dobiš čez leto in pol termin za zob, ki te zdaj boli in greš pa za to na zasebnega, da pa sam plačeš. Ne? Ni, ampak imaš ponudnike, bodi si javno, bodi si zasebno, opraviti storitev in zavarovalnica plača tistemu, ki opravi storitev. S tem denar sledi pacientu. Ne pa, da je denar namenjen javnemu zdravstvu, potem, ker pa to ni dost, pa še malo koncesionarjem,
Potem pa ugotovijo, da so normativi taki, da se bolj splača delati popovdne kot dopovdne, ker je bolje plačano, in potem dopovdne je manj izvedenih operacij, popovdne pa malo več, sistem se zablokira in potem nastanejo čakalne vrste, kjer bolnik ne pride na vrsto. Skratka, tu bo treba korenita reforma zdravstvenega sistema, manj besed, pa več dejanj. Se strinjam. Greva dalje. Oziroma, evo, slo muzika, novo vprašanje. Kdaj gospod Logar pričakuje konec vojne v Ukrajini? Ali bi mednarodna skupnost lahko naredila več, da bi poskrbeli za mir? Zdaj, v New Yorku potekala generalna skupščina Združenih narodov in tam je ameriški državni sekretar Blinken izrekel en dober statement, en dober stavek, je rekel: vojna v Ukrajini se lahko konča takoj, če ena država, Rusija, neha napadati. In Ukrajine ne bo več, če Ukrajina se neha braniti. Skratka, vemo, kdo je tisti, ki lahko konča to vojno. To je Rusija. Torej, Rusija neha napadati in vojna se bo v trenutku končala. In se premaknila za zeleno mizo, torej, da se bodo začeli pogajati. V nasprotnem primeru bo Rusija poskušala, ker vojne v Ukrajini ne more dobiti, iskati nek način, da si bo ohranila obraz. Tega načina pa mislim, da ni takšnega, ki bi dejansko bil humanitarno, če se tako izrečem. Ne. Tako da zdaj, vkolikor ne bo prišlo do internih trenj znotraj Rusije in do spoznanja, da gre Rusija popolnoma napačno pot in da se tudi mednarodno popolnoma bo osamila, bo ta vojna še kar nekaj časa trajala. Ocene so tudi do 3 leta. Ja, mislim, da je Putin dal vedeti, da ne bo nehal definitivno, ne. Na zadnje s temi grožnjami. Tako da, ja. A je Putin lahko zelo nevaren, da bi res po domače rečeno fukno nekaj takega in bi šlo vse v luft? Ali so to samo besede, ker je po udaru? Ne, ne, tu ni vprašanje, rekel, atomske vojne, ampak predvsem bolj taktičnega atomskega orožja, ki je ciljano, da uniči mesto, da je pač radioaktivno sevanje nekaj dni, potem pa tega ni več, ampak to so izjemne človeške žrtve. Ampak zato sprožitev tega je kar dolga veriga odločitev. Tudi v Rusiji, ki je avtokratska, diktatorska v bistvu strani Putina, more biti izpolnjeni pač določeni mehanizmi v protokolu. Ampak NATO je že večkrat povedal, da bi v primeru tega, tudi zaradi radioaktivnega onesnaževanja sosednih NATO držav, to pomenil neposredno sprožitev 5. člena Severnoatlantske pogodbe. Tega si pa nihče ne želi. Tako da v tem pogledu mislim, da je nekaj tega manevrskega prostora še. Nikakor pa, zaradi te grožnje, mislim, da ne sme zahodni svet poklekati pred tem ruskim napadom. Ja, črno se nam piše. Ne vem, bolj kot spremljam, bolj kot ne vem več, kaj se lahko zdaj zgodi. Mogoče samo še to, no. Zdaj, če bi Rusija posegla po tem, če bi Rusija posegla po tem, bi se s tem tudi popolnoma mednarodno osamila, ker to bi bilo preveč tudi za Kitajsko kot neko tiho zaveznico, ki je v bistvu v resnici izkoriščevalka te pozicije in Rusijo vleče na sebe in seveda tudi Indijo. To bi bil prestop te doktrine neuporabe jedrskega orožja. Podpirate legalizacijo marihuane? Kaj pa jaz vem, zdaj, to je stvar zakonodajalca, ampak če mene vprašaš, jaz ne vem, če mi je proti. No. Dobro, to vsakega vprašam, tako da nisi izjema.
V čem si boljši od konkurenčne Nataše Pirc-Musar? Ni to vprašanje, v čem sem boljši, zaradi tega, ker to ni odločitev mene, to je odločitev voljivk in voljivcev. Jaz mislim, da bo v tej kampanji, upam, da bo vsebinska, no, verjamem, da bo vsebinska, pač vsak posameznik se odločil, kaj mu je bližje, kaj ima raje, kdo ga bolj prepriča, na podlagi tega se bo odločil. Zdaj, če jih bom prepričal več jaz, bo na koncu volilni rezultat pokazal, da sem boljši, če jih pa ne bom več, pa ne bo pokazal, da sem boljši. V to bitko za predsednika, če lahko rečem bitko, si vstopil kot neodvisen kandidat. To pomeni, da te SDS podpira ali ne? Ja, SDS me podpira, ampak zdaj zakon o volitvah predsednika republike predvideva 3 možnosti kandidiranja. Ena možnost je, da kandidiraš kot strankarski kandidat, skratka, da kandidiraš s podpisi poslank in poslancev v državnem zboru. Tako kandidira recimo gospod Milan Brglez. Druga možnost je, da kandidiraš z uradno podporo stranke in 3000 podpisi. To je neka umestna varianta. Potem je pa še, tako kot pravi dikcija zakona, da kandidiraš kot neodvisni kandidat, to je pa s 5000 podpisi. No, jaz sem se odločil za to tretjo varianto, kar je sicer bistveno težja varianta iz vidika tega, ker nimaš zagotovljenega financiranja, kar pomeni, da stranka ne daje denar v tvojo kampanjo, ampak da si odvisen zgolj od donacij, ki jih zbereš od fizičnih oseb, torej od ljudi. Imaš pa, mislim, to legitimnost, da si prepričal najprej 5000 ljudi, da so ti dali podpis, da podpirajo tvojo kandidaturo in na nek način izkazali to zaupanje v tvojo kandidaturo, ker 5000 podpisov vendarle ni tako enostavno zbrati. Je kar ogromno, ja. Ampak zakaj pa neodvisno? Mislim, na ne bilo dosti lažje, SDS me podpre, to je to, ne? Ali nisi želel imeti stika z SDS? Ne, jaz imam tudi svoj tim, imam popolnoma ločen od stranke. Se mi zdi, da na ta način lahko bolj predstavim to, kar sam mislim. Dejansko ta program, ki sem ga pripravljal in na ta način pač pokažem, da lahko jaz sodelujem z vsemi. Ne? Zdaj, Slovenija je značilna potem, da te zelo hitro etiketira in potem, če te začnejo etiketirati, moraš ti svoj čas posvetiti temu, da druge prepričuješ, da to ni res. Jaz pa se s tem ne bom ukvarjal, pa če jaz bom predstavljal svoj program. Tisti, ki se mu to zdi pač, ne vem, preveč težka ali predolga ali pa nesmiselna pot, po kateri sem se podal, verjetno tako ali tako ne bi kupil mojih argumentov, vsi ostali pa, ki so odprti za takšen način prezentacije, pa jim na ta način tudi lažje predstavim svoj program. Slomuzika, hvala za donacijo. Kakšno je njegovo mnenje o Twitter aktivnostih Janeza Janše? Ali ima stavba na Trstenjakovi klet? Ja, po moje ima klet, kakor jaz vem, tam noč so neki plakati, saj po mojem spominu. Drugač pa, jaz se do twitteraških aktivnosti drugih, pa naj si bodi iz te ali zone politične stranke, ne opredeljujem. Če te prečesal moja socialna omrežja, boste videli, za čem stojim in pa tudi, da nisem nikoli polemiziral ne s tem ali onem. Zaradi tega, ker mislim, da je tega toliko, vse imamo, nimamo nek pregovor, da če kamenjaš vsakega psa, ki ga srečaš na poti, ne boš daleč prišel. Tako da mislim, da ni funkcija ali pa naloga predsednika republike, da se kot nek vrhovni cenzor opredeluje do vsake izrečene besede, ampak predvsem, da ima fokus na tiste stvari, za katere mislim, da so pomembne za razvoj države. No, in tu pa mislim biti glasen. Zdaj pa še eno vprašanje. A so mogoče državljani lahko dobili občutek, da se počasi oddaljuješ oziroma da bi rad izstopil iz stranke SDS? No, ne, zakaj? Jaz sem že 22 let član te stranke, vedno sem bil takšen, kot sem zdaj, vedno sem skrbel ali pa vedno sem povedal svoje mišljenje, sem pa tudi timski človek, skratka, če moje stališče ni bilo sprejeto, nisem kot užaljen otrok cepetal, ampak sem pač sledil
verjetno najbolj ne najbolj aktivno tisti usmeritvi, ki je bila izbrana, ampak mislim, treba spoštovati delo organizacije, se drugače pride do nekega kaosa. Ne? Zdaj kot predsedniška kampanja pa predstavljam to, kar sam predstavljam, ne? Kakršna stališča imam in mogoče zato pri komu pride do tega pomisleka, da imam drugačno mišljenje kot ima recimo v določeni zadevi stranka, ampak takšno mišljenje sem imel tudi prej, s tem, da sem tisto mišljenje prej predstavil na poslanski skupini, zdaj ga pa predstavim na javnosti. Mediji recimo zelo radi pišejo, da nisi ravno ljubljenček Janše in take in podobne naslove. Kakšnem odnosu si z bivšim predsednikom vlade? Ne, jaz sem vedno dobro sodelovala. Zdaj, nikoli pa se nisem trudil, da bi bil ljubljenček nekoga. Zdaj, zato so domače živali. Danes, ko sem se stavljal vprašanje, večkrat se ponovil tak naslov in sem rekel, okay, da vprašam. Se pravi, v privatnem življenju sta prijatelja. Zdaj, v politiki si sodelavc. Sodeluješ. Mislim, da smo na zelo velik stvarih, posebej na zunanji politiki, se redno pogovarjali, imeli velik podobnih stališč, recimo ta pro-transatlantska usmeritev. Jaz lahko rečem, da sem vedno lahko na tistih delih, kjer sem prosto razvijal pač to politiko. Se pravim, nisem se vedno strinjal, vedno sem povedal svoje mnenje in sem tudi na nek način imel to priložnost, da sem ga povedal, ker mislim, to cenim, no, da lahko poveš svoje mnenje. Zdaj pa zanima vaše mnenje o novi, tvoje mnenje o novi predsednici vlade Giorgi Meloni. Velja za skrajno desno premierko, tako po Mussoliniju. Ali lahko ona oziroma njena stranka slabo vpliva na slovenske manjšine v Italiji? Ker se govori, da je povedala, da se njej zdi, ko je bila vrnitev Narodnega doma Slovencev v Trstu, sramota. Zdaj, jaz sem... Je lahko nevarna za te manjšine? Ja, jaz sem usklajeval ta dokument z Luigijem, zorej z italijanskim zunanjim ministrom za prenos tega doma. To je pač dogovor, ki sta ga na ravni predsednika republike dosegla gospod Pahor in gospod Mattarella. In to je bil en tak epohalni dogodek. Zdaj, jaz takrat tudi lokalna skupnost, Trst, vsi so bili za ta prenos. Mislim, da je bilo to nek zgodovinski dogodek. Zdaj, če je bila kakšna izjava proti temu, pač ni imela nobenega vpliva na ta prenos. In vsako dejanje, ki bi recimo poskušalo iti kontra temu, pa tem spravnim silnicam, ki smo jih od leta 2020 priča v tem odnosu med manjšino in med večinskim prebivalstvom, torej med Italijani, bi bil seveda korak v napačno smer in slovenska politika, sem prepričan, saj sam kot predsednik republike bi najostreje tu tu reagiral in uporabil vse pač diplomatske kanale, ki jih imamo. V politiki je pa treba jasno vedeti, da ko nekdo prevzame oblast, torej ko je zmagal na volitvah in potem začne vladati, je bistveno drugačen, takrat v bistvu se sooči z realnostjo, kaj pomeni voditi državo, kaj pomeni biti članica Evropske unije, kaj pomeni imeti odnose s svojimi sosedami, kaj pomeni vzdrževati dobre stike z manjšinami in tako naprej. Skratka, to je popolnoma nova dimenzija. In če boste gledali v Evropi, praktično vse te spremembe, recimo ajde, Siriza v Grčiji, potem Zeleni v Nemčiji so bila, na začetku pričakovanja drugačna, potem so pa v Grčiji ugotovili, da je Siriza bila bolj pro kapitalska, kot si lahko najbolj divi domišljiji predstavljal, čeprav so bili skrajno levi, Zeleni v Nemčiji najbolj pro-transatlantski, kar je bilo prej tudi nepričakovano, tako da ko dejansko prevzameš krmilo države, je
ti koraki so drugačni, kot morda se je zdelo v času predvolilne kampanje. In treba je počakati na te prve korake, treba je jasno sporočiti tudi, če bo kakršnokoli dejanje, ki bo šlo v nasprotju z tem dobrim sodelovanjem med ne vem, Slovenci v zamejstvu in matico ter Italijo, da bo slovenska vlada hitro ukrepala. Sem pa tudi sam opravil pogovor po teh volitvah z italijanskim zunanjim ministrom Luigijem in rekel, da on ne pričakuje nikakršnih sprememb v teh dobrih odnosih med Slovenijo in Italijo. Ja, ker sem malo bral, da niti ni napačna Giorgia bolj kot ljudje v stranki Fratelli d'Italia, ne, da so bolj oni nevarni in potem pač predvidevajo, da te ljudje bojo mogli nekaj delati, ne, in da se bolj bojijo njenega ozadja. Seveda pa zopet tu Berlusconi, ki seveda ne bo dal miru, ne, on bo tudi hotel svoje. Tako da jaz mislim, da ja, danes Berlusconi pol ni prišel sem, ne, ker si napovedoval, da možnost, da sem pride. Izbral tebe, ja. Tako da jaz mislim, da v Italiji bo tudi pestro. Pa celo neki protesti se že dogajajo, pa je, se želijo, da tudi Italija gre ven iz Evropske unije, sem prej, Jelinčič je objavil. To se ne bo zgodilo, to se ne bo zgodilo. Italija ima iz sklada za razvoj predvidenih 200 milijard evrov, to so strašna sredstva in ne poznam junaka, ki bi se odpovedal tem sredstvom za to, da bi pač neko neumno politiko vodil, ker že recimo iz primeru Brexita, torej izstopa Velike Britanije iz Evropske unije se je pokazalo, da je bila to nepremišljena poteza. Ja, gledal sem posnetek, so skinili zastavo Evropske unije v eni zgradbi. Tako je bilo zgledalo kar ogromno ljudi. Če vas zanima, Jelinčič je delil, dajte si pogledati. Bomo videli, kaj bo prinesla Giorgia. To je tako ištrijansko ime. Ok, to smo obdelala. Če bi moral tri ministre iz vladne ekipe povabiti na samotni otok, koga in zakaj? Zdaj, iz kjer je vladne ekipe? Trenutno, ne? Tri ministre iz vladne ekipe, iz trenutne vladne ekipe. Kateri ministri bi to bili? Se pravi, samotni otok. Ti pa še trije. To si me pa zdaj čim. Morava malo presekati. Ampak kaj bi bil pa namen, zakaj bi jih povabil? Ja, to so taka igriva vprašanja, pač, da se, v katero smer, s kom misliš, da bi funkcioniral na tem samotnem otoku? Madonna. In to je čar teh vprašanj. Tista strokovna, lepo zverzirana, ne? Pa pa pride tako malo zabavno in ti da vetra. Ma, ne vem, mogoče bi povabil finančnega ministra, da malo razloži, kako vidi pogled na prihodne javne finance, glede na to, da je bil prej ukvarjal se z podjetji v stečaju, oziroma podjetji tik pred tem, da se potopijo, zdaj pa pač prevzel finance Republike Slovenije. Kaj pa Luko Mesca, recimo? Ne, verjetno Tanjo Fajon, okay. Da se mal podebatirava o zunanji politiki, pa o tem, kaj so prioritete, potem pa mogoče še ministra za okolje in prostor, mislim, da je Bežana, glede na to, da je bil prej župan, pa to so mi izvedno zanimive razprave regionalnem razvoju. Še na samotnem otoku bi razglabljali v politiki. Zdaj, če imam zelo omejen izbor gostov, glede na to, da so ministri verjetno kaj drugega, nisem imel v mislih, da bi se pogovarjali. Ne? Ja, to je pač, to so taka, niti ne triki, question, tako, malo da prelomiva, da ni samo politika. Kaj pa recimo, če že govoriva zdaj samotni otok in to, koga od treh pokojnih estradnikov bi rad videl, da so še živi? Lahko tudi, dajmo reči, znanstvenikov, politikov, ljudi pač, ki so te navdihovali, pa jih ni več. Mm-hmm. Ja, jaz bi rad poznal Julija Cezarja. Ja. Potem je Jacques Chirac, mi je bil strašno všeč. Mm-hmm. Recimo
kakšnega od teh raziskovalcev, ki so izumili žarnico, recimo Edisona, za to, da, ali pa še celo Einsteina, recimo, da imajo tudi tega čudovitega uma. Ampak Edison je ukradil idejo, ne? Ja, vem. Ja, Edison je bil bolj tak. Kaj pa recimo, kaj pa glasba, da se malo presekava še, kaj rad poslušaš? Pop, to, kar je popularno, drugače pa tudi klasično glasbo. Jaz sem včasih igral violončelo in smo doma vedno poslušali te LP-je, no, od Bacha, Brahmsa, Brucha, Vivaldija, Mozarta, in se mi je to na nek način ostalo znotraj, tako da kar doskrat mi zaigra, da moram si eno klasično dati gor in potem pač uživam v tej glasbi. Kdo pa je tvoj all time favorite glasbenik? Pa meni je, mislim, izjemen glasbenik, zame je Freddie Mercury, Abba mi je bilo tudi všeč, če govorimo o tem, mislim, da sem bil v eni fazi, ko sem poslušal samo to. Kaj pa recimo trenutno nekdo, ki je še na sceni, kaj bolj modernega poslušaš kaj takega? Ja, poslušam recimo Ed Sheeran, recimo, dobre. Zanimivo. Pol je tale, kaj že, One Republic, ta nov komad je tudi dober, West Coast, recimo. One Republic, sem že z One Direction začel, ja, One Republic so kar zanimivi. Ja. Kaj pa slovenska scena? Slovenska scena se mislim, da kar v pravo smer razvija, tako da je kar nekaj zaslišati. Moje tamale poslušajo zdaj, je Bepop Renew, ne, ta nove trije. Mislim, da je to kar zanimiv projekt. Sigurno Joker Out. Ja, tudi je. Ja, definitivno. Ja, mislim, da edina pozitivna stvar v Sloveniji je šport pa glasba. Ja. Greva zdaj malo naprej. Kako bi se obnašal, soočal do LGBTQ plus community-ju, če postaneš predsednik? Normalno tako kot do tebe, do vsakega človeka. Ker vem, da pač SDS je kar nastrojen proti temu community-ju. Se pravi, ti ne bi ubral tako pot, koma SDS, ampak bi bil... Pa jaz ne, jaz mislim, da je to tudi neka prejudice, ne vem, predsodek. Jaz nisem imel nikoli tega težave, pa tudi za generacijo, s katero se jaz družim, mislim, da ne imela nikoli nobenih. Ne pomisli, ko ne težav glede tega. Lepo za tako razmišljanje. Kaj ti je pri ministru za zunanje zadeve bilo najhujše in najteže in kaj najlepše in najlažje? Pa nič mi ni bilo hutuško. Mene je bilo, jaz sem res užival v tem delu, no, moram priznati. Zame je bilo bistvo pač tkanje teh medčloveških odnosov. Mm-hmm. Skratka, jaz vsak obisk, ki sem ga imel, sem najprej naštudiral ministra ali ministrica. Skratka, da sem vedel, s kom se dobim. Zdaj, to ga malo pogooglaš, malo gledaš njegov pač življenjepis, njegove intervjuje prebereš. Skratka, malo te rumene časopise njihove pogledaš, kaj počne. In ga na nek način ugotoviš, kakšen tip človeka je in potem moraš ustvariti en tak osebni stik. Ko ustvariš osebni stik, skratka, ko se nakonektaš, ko on vidi, v bistvu, da ti ga poznaš, da veš, kaj dela, kaj govori, imaš takoj en tak bolj pristen odnos. In če imaš en pristen odnos z odločevalcem tuje države, potem vse ostale stvari lahko rešiš. In recimo, jaz sem praktično z vsem imel zelo tako zanimiv ali pa odprt odnos, tako da smo bili res, lahko rečem, prijatelji in se še zdaj slišimo, recimo, ko nisem več minister, pa ni, da bi recimo na uni strani bilo kakršnokoli, veš kaj zdaj, ker nisem več minister, se pa ne slišimo, ampak je čisto normalno, se še vedno mesidžeramo, pogovarjamo in tako naprej. Tako da, jaz sem v bistvu rad spoznaval njihov državo, njih portfolio, pa tiste problemske točke, ki jih je imela recimo Slovenija s to državo in potem najlepšo mi je bilo, če smo kakšno teh stvari rešvali in potem tudi rešili. In smo recimo konkretno za mejne države, smo za našo manjšino v Avstriji smo uspeli podvojiti znesek, ki ga avstrijska vlada daje, za Italijane smo isto povečali znesek,
Za recimo s Hrvati in Italijani smo rešili vprašanje izključne ekološke cone in lovljenje nad točko T5. Skratka, potem, ko imaš ta pristen odnos, mislim, da ni problema, ki ga ne bi lahko rešil, ki ne bi mogel rešiti. Deep House Dealer, hvala za donacijo. Kakšno je vaše stališče glede Kosova? Se strinjate, da je Kosovo samostojna država? Ali menite, da pripada Srbiji? Ne, zdaj, to je dejstvo, da je samostojna država. Posebna resolucija je bila sprejeta v Združenih narodih, tako da to je država, ki pa sicer ni priznana tudi strani petih članic Evropske unije, kar ima določene težave pri konstituiranju kandidacijskega statusa Kosova za članstvo Evropske unije, ampak ključni problem je, da je treba najti rešitev med Beogradom in Prištino in to se zdaj pač vleče. Ja, dolgo časa se niso aktivno s tem ukvarjali, zdaj ima Evropska unija svojega posebnega odposlanca, ki se s tem ukvarja, ne vem, Amerika ima svojega odposlanca, Escobarja, ki se s tem ukvarja in mislim, da ta mednarodni pritisk bo na koncu pripeljal do tega, da bo najdena rešitev, s katero se bosta tako Priština kot Beograd strinjala in ko se bosta ti prestolnici, torej obe državi, obe vladi strinjali, mislim, da bo odprta pot tudi za ostale vprašanja, ki jih treba rešiti v državah Zahodnega Balkana. Slamuzika, hvala za donacijo. Ali je ministrici Fajonovi kaj posebnega predal, naročil, povedal ob predaji poslov? Vse sem povedal, zelo odkrito, mislim, nisem nič ovinkaril, povedal sem, kje so problemi, povedal sem, na kaj treba paziti, povedal sem, kje so težave, in pač potem pustil, da naprej vodim. Mislim, nimam kakršnikoli, mislim, da mora biti ta primopredaja čim bolj odkrita zaradi tega, da zunanja politika je tako pomembna, no, da moramo skupaj sodelovati. Kje in kaj si vse delal, preden si odšel v politiko oziroma javno upravo? Kaj sem delal? Zdaj, v službo najprej sem šel v banko, torej delal sem v SKB banki. Potem sem sodeloval pri izdaji teh mednarodnih kreditov. Potem sem ob te širitvi EU 2003, torej 2004 širitev, ko je decembra 2002 Evropski svet soglasno sprejel, da se bo Evropska unija leta 2004 širila z 10 novimi članicami, odšel v Evropski parlament, v poslansko skupino Evropske ljudske stranke in tam sem potem 3 delal, potem sem se pa nazaj vrnil v Slovenijo in sicer v tim priprav prvega predsedovanja leta 2008 kot uradni govorc slovenskega predsedstva, vmes sem postal direktor Urada vlade za komuniciranje. Potem je volitve so prinesle drugačen rezultat, Pahorjevo vlado, mene so takrat pač razrešili, sem nekaj časa preživel na ministrstvu za zunanje zadeve, v mestnem času sem doktoriral, potem sem pa spet postal direktor Urada vlade za komuniciranje, potem sem spet nazaj padel, ko se je vlada zamenjala, potem sem bil pa leta 2014 izvoljen za poslanca in od takrat naprej sem poslanc, potem sem pa leta 2020 postal minister. Kaj pa kakšno študentska dela? Kaj ste, kaj? O, to sem pa skozi delal. Jaz se spomnim na ekonomski fakulteti, da smo mogli opraviti neko obvezno prakso. In jaz sem tisto prošno za obvezno prakso sestavil malce drugače, tako ne prosim, da mi te omogočite, ampak sem se kar dobro pozabaval, no, z tem mal kreativnosti se not vključil in sem poslal 10 prošno, od katerih sem jih dobil 8 odobrenih. In pač nisem rekel, da bom izbral med temi 8, ampak sem potem upravil vseh 8 praks. Skratka, namest 2 sem pol večkajno leto hodil po praksah po to delo. Kaj pa tako najbolj zanimivo študentsko delo, ki vam je ostalo v spominu? Mogoče, ko sem delal v marketingu Tobačne. Tobačna Ljubljana, takrat je bil glih nemški lastnik Remcma, tamle na Tobačni so bili in tam sem pač v pisarni šefice marketinga, pač smo skup pripravljali te marketinške
akcije, takrat je še, ne vem, cigarete Galois so imele neke sprejeme ali pa odspot v, čak, kako se že un lokal imenoval, v glavnem pač po Ljubljani so imeli te partije in tam sem mal nadziral in spremljal, če poteka vse tako, kar treba biti. Drugač pa čez dan pa pripravljal vse, kar je bilo potrebno za posamezne te aktivnosti. To je bila še plača v dinarjih, ne? V dinarjih ne, v tolarjih. A tolarjih? Ja, v tolarjih, ja. Dobro, zdaj sem te še bolj postaral. imaš že tim, ki bo stal za tabo, če prije do tega, da postaneš predsednik, je mogoče znano, kakšno ime od svetovalcev? Ne, v glavnem imam, ampak ne vidim razloga, zakaj bi izpostavljal ljudi, tako da tu ne bo težav. Mislim, da ima Slovenija zelo veliko izjemnih kadrov, z nekaterimi med njimi sam sodelujem že zdaj pri te kampanji in da glede te strokovnosti se ni zabat. Kakšne so tvoje prioritete? Z vidika... Kot, dajmo reči človeški, kot človek, ne kot predsednik. Jaz mislim, da nam manjka tega dialoga. No. Jaz nimam težav poslušati, pa pol tudi to, kar slišim, na nek način vključiti v svoje videnje ali pa iskanje rešitev za posamezen problem. Tudi mislim, da vsak od nas ima veliko pozitivnih stvari, in če se osredotočiš na te pozitivne stvari, mislim, da lahko vsi en z drugim dobro sodelujemo. Tako da v tem pogledu mislim, da je treba ta pesimističen pogled na to, da je vedno nekaj narobe, pa da je vedno nekaj vzad zamena z tem optimističen, da smo tukaj zato, da nekaj skupaj naredimo, pa naredimo en korak naprej. Sva muzika sprašuje, kaj se zgodi, ko pride trak do 100%? Kjer trak? Niti jaz ne razumem, kateri trak. Ja. Slo muzika ne veva, kateri trak misliš? Misliš, da predsednik lahko kaj spremeni, ker koliko jaz opažam, Pahorja samo hodi okoli in ne naredi nič. Lahko? Ja, jaz sem prepričan, da lahko. Jaz sem prepričan, da lahko in kolikor bom dobil pač priložnost strani voljivk in voljivcev, bom dokazal, da to lahko. Dokazal sem v preiskovalni komisiji, ker so me tudi že vsi vnaprej obsojali na neuspeh, pa smo potem naredili to poročilo, smo ga sprejeli in dejansko spremenili percepcijo ljudi do bankirjev, ker prej so jih na nek način so bilo neko straho spoštovanje, pa vse pripisvali kao globalni krizi, potem so pa na podlagi tudi teh soočenj, ko smo tam zaslišovali bankirjev, ugotovili, da so to eni pokvarjenci, ne? Saj nekateri izmed njih in so videli, da je pri njih krivda, zato da smo mi potem iz žepa plačevali to bančno luknjo, enako pri vodenju zunanjega ministrstva, smo tudi naredili en kvantni preskok naprej. Ne? Tako umeščena Slovenija v mednarodno okolje, kot je bilo v času ministrovanja prej, še ni bila, ne? Ampak to je tudi zato, ker pač mene zunanja politika zanima, tako verjamem, da bom tudi na funkciji predsednika republike dokazal, da ravno zaradi tega, ker je aktiven, ker kaže na probleme, ker opozarja na probleme in ker uporablja to legitimiteto, ki mu jo daje večinska podpora ljudi, lahko spreminja stvari na bolje. Se pravi, če bo vlada delala zdraho, boš udaril po mizi oziroma stopil na žogo. Ne, to ni moj način. Če bo vlada recimo zaostajala pri sprejemu recimo nekih ukrepov ali pa če bo sprejemala ukrepe, ki ne bojo dajala rešitve, bom sedel z vlado toliko časa, dokler ne bo, torej s predsednikom vlade in predsednico državnega zbora toliko časa, dokler ne bo neka obljuba, da se bo naredila neka sprememba. Šele potem, če bi bilo ignoranca tudi do tega že od dane obljube, potem pa predsednik republike ima vso legitimiteto, da udari po mizi in pove, lejte, tole smo se dogovorili, pa vlada tega pa tega ni naredila. Ne? Lepota demokracije je ravno v tem, da pač izvoljen predstavnik gre prej slej na volitve. Zdaj, če ignorira to, kar ljudje od njega pričakujejo, naslednje volitve izgubi. Pahor je zdaj že 10 let, ne? Pahor je 10 let, ja, oba mandata. Katere skregane družbene skupine bi najraje probal posest za isto mizo?
Zdaj, skreganih družbenih skupin je kar nekaj, ampak jaz to pravim, da je to en sistem čebule. Ne? Mm-hmm. Čebulo do jedra pride šele potem, ko lupiš posamezne mm-hmm. plasti. Med tem jokaš, ampak na koncu jo lupiš. In ne prideš do sredice, dokler ne olupiš vseh okolj. Tako da treba je začeti po moje pri politiki. Ko se bo politika začela pogovarjati, ko bo politika pokazala, da zna, da je sposobna nekega dialoga, bodo tudi ostali podsistemi ugotovili, da se z dialogom dlje pride, kot recimo, če se kregaš. Mm-hmm. Je to na nek način vodenje z zgledom, kjer na nek nezaveden način počasi pregneteš to bit naroda, da začne sodelovati, ne pa da samo tekmuje v tem, kje bo šlo bolj narazen. Bi lahko rekel, da je tvoj stil kandidature malo pahorjanski, se pravi, da bi rad bil vsem državljanom všeč? Ne, sploh ne. Levi sredini, ne, levi. Ne trudim se, da bi bil vsem všečen, zato prej, ko smo se pogovarjala, pač, da v zvezi s tem neodvisno kandidatura, pa tako naprej, pač tistega, ki ne prepričaš, ne prepričaš, tako da nima smisla, da bi poskušal ne, ta one size fits all, da bi uh-huh. vsem bil všečen. Ne, jaz imam svoj program, ki ga predstavljam. Za njim stojim. Kot sem rekel, kolikor s tem prepričam dovolj voljivk in voljivcev, da mi namenijo mandat, lahko pridem na Erjavčevo, na sprotnem primeru pa pač ne. Ok. Ta beseda pahorjanski bi lahko romala v SSKJ, kot je recimo prešerna za človeka, ki se... No, če bo romala v SSKJ, potem pomeni, da je naredil, da je pustil močen vtis. Ja, to bi lahko rekli, joj, on je bil pa tako pahorjanski. Oh, pahor. Dobro, en temelj je postavil. Vsi bomo vedeli, kdo je to, naši vnuki, sigurno. Kaj pa, boš tudi ti bil tako aktiven na Instagramu, kot je gospod Borut? Zdaj, meni gre rahlo slabše Instagram okay. kot gospodu Pahorju, verjetno slabše tudi kot tebi. Jaz socialna omrežja uporabljam pač predvsem zato, da kaj sporočim, mm-hmm. ne pa zato, da na nek način se režeš božično žito. Se absolutno promoviram, tako da nisem nek najbolj aktiven uporabnik socialnih mrež. Instagram uporabljaš sam ali imaš kakšnega PR-ovca, ki to... Ne, to sam uporabljam. Sej verjetno, če bi imel kakšnega PR-ovca, bi imel malo več sledilcev. Ja. TikTok je prihodnost. Kaj smatraš kot tvoj največji dosežek? Da sem kljub temu, ne, se reče, da plavaš z morskimi psi, da sem v politiki že 22 let, da sem ohranil vedrino. Uh-huh. To se mi zdi tisto ključno, ker dokler ohraniš to vedrino, imaš energijo, voljo in moč, da stvari spreminjaš na bolje. Zdaj, ko enkrat zapadeš v pesimizem, mislim, da je čas, da se posloviš od tistega delovnega mesta oziroma tistega foha oziroma tistega dela, ki ga upravljaš. Kaj pa kot osebni dosežek, ki nima veze s politiko? Kot osebni dosežek verjetno moja družina, moja dve punčki, tako da mislim, če z njima to. Ta. Samo dva otroka imaš? Samo dva, ja. Kaj je najtežja vloga pri fotru, dajmo reči, kaj je najtežje kot foter, oče? Mogoče to, da v bistvu se zavedaš, da imaš zelo omejen čas zaradi pač drugih obveznosti, mm-hmm. zaradi službenih obveznosti, ki na nek način vplivajo tudi na tvoje počutje, ampak oni imajo pa tebe samo tist trenutek, ko si z njimi. Mm-hmm. In se moraš pripraviti, da je tvoj odnos do njih tak, kot da si se šele zbudil, torej še svež, vesel in da svojih problemov ne vnašaš v odnos z otrokom. Ja, to, mislim, to, zelo to, mislim, pomembno, ja. To mislim, da je najtežje, ker otroci so tako kot spužva. Mm-hmm. Usrkajo vse in če ti oddajaš negativne vibracije, grejo te vibracije negativne tudi na otroka. Ja, to službeno prtljago je treba puščati doma, to se, mislim v službi. Ja. To se strinjam. Opazil sem, da si bil tudi
mislim, da ne vem za točno, katera država v Afriki, ja, kjer so postavili šole ali bolnišnice. Ruanda. To je bilo zdaj med korono, ne? Ja, to je bilo v času, tam je bil ministerial, to je ministersko zasedanje Evropska unija, Afriška unija v Kigaliju. Kakšni ljudje so v Ruandi? Zdaj, to je treba povedati. Ruanda, se poznamo vsi film Hotel Ruanda. Nisem gledal, poznam, ja. Ja, tam so v 3 mesecih pobili 1,2 milijona ljudi. To je bil genocid. Torej, Tutsi pa Hutujci. Torej, Hutujci so zagnali po dolgih letih teh medplemenskih sporov pravi masakr nad Tutsi. In v bistvu od 1,8 milijona Tutsijo je v 3 mesecih ostali samo 600 tisoč, od tega 300 tisoč otrok, pa samo 300 tisoč odraslih. Ne? Tako da to je bilo, mislim, to je država, kjer še danes čuteš, leto 94 je bilo to, in te pretrese praktično na vsakem koraku. To čuteš tudi v medosebnih odnosih, ne vem, Kigali, glavno mesto, nima nekega centra, nima kafiča, kjer bi se ti lahko sedel, kar ne pa nekaj spil. Ker ni, ljudje vendarle tega še niso pregnetli, da bi se lahko miru sedel, ampak samo v tišini hodijo en mimo drugega. Ne. V Ruandi 10 let po genocidu v šolah niso poučevali zgodovine. Dokler se niso popolnoma vsi strinjali in vedeli, kaj se je zgodilo. Šele potem, ko so vsi priznali, sprejeli to nase, so začeli pač to tudi poučevati v zgodovini. In posledica tega genocida je, čeprav so od leta 1920 v osebnih izkaznicah ločila si Tutsi ali si Hutujc, po tem genocidu tega ni več. Skratka, ne smeš več človeka vprašati, ali je Tutsi ali Hutujc. Mi smo bili, moja delegacija, smo šli potem tudi v ta memorial, ki je posvečen temu genocidu. Mi smo bili 3 dni prizadeti tako, mislim, res prav hudo nam je bilo, da se sploh niti med sabo nismo mogli pogovarjati. In drugače pa Ruanda danes ena od najbolj razvitih afriških držav. Nima težav sušo, tam je večna pomlad, okolica je krasna, tam so gorile, živijo od turizma. Ja, gorile so tam, ja. Ja. In se država hitro razvija. Tudi vidiš infrastrukturo, gradijo, ceste gradijo, tako da je kakorkoli, glede na to, da se je zgodilo to, ne vem, 28 let nazaj, je danes to primer uspešne afriške države. Medtem, ko kakšne druge afriške države nimajo take, ne vem, da se ne morejo pohvaliti s tako agilno, s takšnim agilnim razvojem. Tudi dobro kavo, ne, prideluje v Ruandi. Ja, tudi, ja, tudi ono posebno kavo, ki je opice pokakalo. Iz kakcev, ja. Kakšen politični režim pa sploh v Ruandi? V Ruandi je pač predsedniški režim, predsednik je bil tisti, ki je potem, ko je mednarodna skupnost popolnoma odpovedala, prevzel oziroma za svojo vojsko nazaj vzpostavil red. In daj, pravijo, da je trdorokec, ampak v takšnem sistemu, glede na to zgodovino, kakšno so imeli, mislim, da druge variante itak niso imeli. Rad potuješ? Ja, rad potujem, ja. Rad se seznanjam z drugimi narodi, drugimi kulturami, ne vem, v študentskih letih smo že skozi potovali naokoli. Kje si se pa počutil najmanj varno? Mogoče, ko sem bil v Braziliji, sem to še v študentskih letih. Kje točno v Braziliji? Najprej sem bil v São Paulo, pa sem šel v Ouro Preto, Ilha do Mel, pa tudi Rio. Ne? Mogoče v Rio sem se najbolj na nek način. Jaz se São Paulo, mislim, da je najbolj nevarno mesto v Braziliji. Ja, ne? Ampak v São Paulo sem bil mogoče v tem boljšem delu, medtem ko v Rio sem pa zašel enkrat tudi v malce slabši del. In favele?
Ja, takrat sem se pač malo slabše počutil. Ja. Kaj pa recimo, zdaj so večinoma gosti, ki potujejo, rekli Južna Afrika. Si že bil v Južni Afriki? Ne, vem pa, da je nevarno. Ja. Mislim, da to je država, kjer... Če sredi belega dne ustavijo ja, avto. Ja, kjer zunaj varovanih območij te čaka samo najslabše. Ja, kam si pa še želiš potovati? Mogoče bi Afriko še malo obdelal. Žal mi ni uspelo obiskati Japonske. Japonsko si še želim obiskati. Enako Islandijo, mal sever, pa tudi sever Norveške no, bi še rad obiskal. Zanimivo. Kaj pa recimo... Kaj pa od Azije si že kaj obiskal? Bil sem v Indiji. Indija je zanimiva, ne? Indija je pa res zanimiva dežela. Kje pa v Indiji? V New Delhiju. V New Delhiju sem bil... Tam ne ločujejo odpadkov, ne? Ne, tam ne ločujejo odpadkov, tam imajo vodo v cisternah nad hišami in na strehi. V vodovodno omrežje spuščajo samo, ne vem, eno uro med peto in šesto zjutraj moraš vstati, da napolniš tisto sod, ki ga imaš na strehi, ki se potem zaradi sonca se greje na 40 stopinj. Ja. Tista voda ni ne pitna, ne solate ne moraš umivati, lahko si samo pač roke umiješ, pa še to ne smeš potem zaužiti tiste vode, ker se ti potem marsikaj lahko zgodi. Mi smo bili sicer enem boljšem hotelu, ampak kljub temu so od delegacije, ker nas je bilo šest, so trije imeli potem težke prebavne težave, tako da so mogli počivati. Pa ogromno je psov, ne, hlatiških po New Delhiju. Ogromno je hlatiških psov, ogromno je avtomobilov. Krav. Vsega, ja, hravo smo srečali na avtocesti, tako da smo se ja, bok ne daj, ne, da prilagajali hitrosti krave. Obiskali smo tudi Taj Mahal. Zanimivo, ne, Taj Mahal nastal leta 1500-1600, pa je krasna arhitektura, potem greš pa od tega varovanega dela zgodovinskega v sodobno mesto, je pa zgrajeno iz blata in teh odprte opeke, tako da se ti malce čudno zdi, da tisto je staro 400-500 let, to je pa moderno, pa je tisto lepo, to je pa popolni pač kaos. Indijo bi rad videl. Indija je zanimiva, sem se pogovarjal z veleposlanico tam, ki pa je pač povedala, da je to država, ki jo bodi si vzljubiš, bodi si se ne naznajdeš v njej. Ampak čudno mi je to, da Indija je v Commonwealthu, ne? In da ne poskrbi Velika Britanija malo bolj za to Indijo, ali je neznosno to handle? Ma, Indija ima 1,4 milijarde prebivalstva, 1,4 milijarde, Velika Britanija ima, mislim, da nekaj 60 milijonov. Indija ima ne vem, toliko različnih subkultur. Ja, tega je prve so bilo tam. Regionalno, popolnoma porazdeljena. Indija ima tudi različne religije znotraj tega. Skratka, Indija je res dežela nasproti. No? In ja. Mislim, da jo ne moreš dati na čaj. In se razvija po nekem lastnem vzorcu, ki ni identičen in tudi njihov pogled na svet je rahlo drugačen kot naš. No? Je kar crazy. Zato bi rad obiskal, ne? Da vidim to čudo. Ja, je pa Indija, ne vem, država z visokim naravnim prirastkom, tam je 2,7 povprečje prirastka, to bo recimo čez 5 let najbolj številčna država, številčnejša kot recimo Kitajska, se hitro razvija, ima, ne vem, izjemne intelektualce, znanstvenike, izobražence, razvija nove centre, kjer sodobno tehnologijo naprej razvijajo, tako da to je dežela prihodnosti. Ravno zaradi Indije se ta indopacifiška regija postaja v zahodnem svetu vedno bolj pomembna in Indija bo tu v prihodnosti igrala izredno pomembno vlogo. Kakšen vonj je pa, če se sprehodiš? Grozen, jaz, ko stopiš iz letališča, takoj že zavohaš in rečeš, o Madonna. Kako bi, kaj pa zavohaš? Mislim, ba, tisti ne vem, smetišče? Nekaj med crkovino, pa ne vem, ja, nekaj mi smet, mi res se moraš navaditi tega vonja. Pa recimo v New Delhiju je zanimivo ena opuščena
en upuščen rokav voznice, kjer so iz ene strani gradili, pa iz druge strani gradili, pa so potem tako zgradili, da se s cesti nista stikali skupaj, aha, pa so kar pustili. Ja, ampak ne veljajo Indijci za zelo inteligentne ljudi, povprečno, ne? Ja, so, ampak imajo tudi posebno pač mentaliteto, ki z njimi je težko sodelovati. Uh-huh. Nikoli ne bojo priznali, da so recimo na njihovi strani bila napaka, recimo to sploh ne bojo. In glede na to, da so tako veliki, si lahko to tudi privoščijo. Skratka, oni proizvajajo kar precej zdravil ali pa teh temeljnih vhodnih elementov za zahodni svet, v določenih zadevah so oni edini, ki to ponujajo, tako da lahko s tem dejansko izvajajo kar precejšen pritisk na razviti svet. Kaj pa New Delhi je verjetno za nas Evropejce zelo poceni? Govorim hrana, pijača in ja, tako. Pa to je spet odvisno, kam greš je. Zdaj, če greš je s tem, ker je zelo poceni, zna riskiraš? Biti, da boš odšel iz lokala z grižo, ne? Okay. Če greš pa pač te dražje, bolj urejene restauracije, pa niti ni toliko ceneje, da bi rekel, kot pri nas. Tako da je to tudi dežela velikih nasprotij in tudi razlik v standardu, ne? Dejansko. Tam na cesti vidiš ta prepad med avti, za katere nisi nikoli verjel, da sploh lahko peljajo, in najsodobnejšimi Mercedesi in BMW-ji, ki po nekem čudnem, ne vem, na ključju sploh niso spraskani, čeprav na dveh pasovih skupaj potuješ, ne vem, štiri avtomobili in se drenajo en z drugim. Tistega prometa jaz nikoli nisem razumel in sploh nisem razumel, kako lahko en mimo drugega se spravijo iz mesta A v mesto na točko B. Ja. Kaos. Deep House Dealer, hvala za donacijo. Bi se poslanci morali testirati na prepovedane substance? Menite, da poslanci zlorabljajo prepovedane substance? Ma jaz nimam nobene izkušnje s tem, da bi kdo to uporabil. Noben ga nisem videl, tudi noben ga nisem nikoli posumil. Jaz nimam težav, da se testiram. Tako da, no vem, ne bi bilo nič narobe, če se eno. Ok, zdaj še nekaj časa mava. Dajte še kaj vi vprašajo, dragi moji. Kako se ti zdi, da zdaj so bila na mesto vprašanja? Ja, v redu. Ne? Boljša kot Slakova. Nisto bila, ne. Eh? Niso bila, ne, ne. Ne, pa si je drugačen tip oddaje. Zdaj. Ja, itak. Ampak ti je cool ta vibe, to, kar si... Ja, mislim, jaz se ob tebi počutim sproščeno, tako da to je pomembno, ja, to je pomembno. Nima težav. Ja, ker jaz mislim, da se te mediji non-stop malo ponavljajo, pa eno in isto želijo izvleči iz vas. Jaz mislim, da prav bi radi izvlekli nekaj iz vas, samo da rečejo, evo, to je to, zdaj bo gledanost, ne. Ja, zdaj, ali pa, da bi radi najdeli nekaj slabega, neko afero, pa tako naprej sem. Ker recimo, ko sem gledal Slaka z Lukom Mescem zdaj nazadnje, je na vsak način hotel iz njega dobiti, da on prizna, da se s tem BMW-jem, mislim, to govorimo od 2-16 letnikov, to. Ja. In na vsak način je ta BMW, sem se mislil, dobro, dete prebolet, to je 2016 letnik, to ne velja sploh za luksuzne avtomobile v današnjih časih, ne. Uh-huh. In ga je prav masiral in maltretiral s tem BMW-jem, da je bilo že tako malo, ok, dovoljno. Se ga niste videli v Maserati ali pa Ferrari ali pa Rolls Royce, ne. Mm-hmm. Ok, da vidimo, kaj sprašuje folk. Primož 99 sprašuje, kakšno je vaše mnenje o beguncih? Kaj se bo naredilo, če zmagate, da na naši zemlji čez 200 let ne bo več Arabcev, Azicev? Povečanje plodnosti, omejevanje migracij, Švedi, Italijani so imeli dovolj. No, zdaj je, zdaj, ker se tiče teh migracij, vprašanje migrantov in beguncov. Zdaj po, ne vem, mednarodnih konvencijah beguncem vedno država ponudi zatočišče, tako da tu ni vprašanja. Vprašanje pa migrantov, tistih, ki ne bežijo iz vojnega območja, ampak ki migrirajo zaradi boljših življenjskih pogojev. Zdaj, kolikor
gre to samo za, za to, da bi bolje živeli, Evropska unija, recimo, ali pa svet, tudi Slovenija, nima kapacitet, da vse, ki hočejo samo bolje živeti, sprejme. Ne? In v tem pogledu ima Evropska unija, s tem pa tudi Slovenija, pač področno zakonodajo, ki to urejuje. In sicer, če dobiš migranta oziroma ilegalnega migranta, ga vrneš v prvo državo, ki je, skozi katero je vstopil v območje Evropske unije. Jaz mislim, da je ključni vzorec ali pa ukrep za reševanje tega vprašanje družinske politike. Ne? In oblikovanje nekega okolja, ki bo mlade spodbujal k oblikovanju družine. Skratka, da se bojo veselili življenja, da ne bojo preveč pesimistični, da bojo se imeli radi in da bodo imeli, da bodo v Sloveniji najdeli priložnost, da se samo izpolnijo. Skratka, da se jim, da vejo, da imajo možnost za neko kariero, če se potrudijo, da vejo, da ne bodo za svojo hišo trepetala in bo banka odobrila kredit ali jim ga ne bo, ali pa kakšne pogoje jim bo dala in da vejo, da bodo lahko pač vse stvari tudi urejali normalno ali pa lažje, tako kot ena fina mlada družina. Ne? In to je stvar vlade oziroma parlamenta, da ustvari pogoje. Predsednik republike v tej smeri pa lahko igra vlogo nekega spodbujevalca diskurza v tej temi, da je to pomembno. Recimo v Sloveniji jaz pogrešam razpravo o družinski politiki pa o demografiji. Ne? To je relevanten problem. Recimo Evropska unija, Evropska komisija se je začela s tem ukvarjati, je podpredsednico komisije je prav dodelila portfolio upravljanja oziroma vprašanja demografije in mislim, da moramo to prenesti tudi v Slovenijo in vse o tem realno začeti pogovarjati. Ne? Da te škare, ki se dogajajo zaradi staranja prebivalstva, pa vedno manj otrok in na nek način stiskajo za vrat mlajšo generacijo, ki mora vedno dlje delati za to, da zagotovi srednja sredstva za pokojnine. Pokojnine so pa hkrati vedno manjše, da moramo to rešiti na tem koncu, da pač spodbujamo mlade, da ustvarjajo družine, da imajo otroke. In, jaz mislim, da se tudi dosti staršev boji imeti otroka v teh časih. Ne? Ja, čas je negotov, ja, zagotovo je čas negotov, ampak to je pa tudi vloga politike, da na nek način ustvarja pogoje, da pride do tega optimizma. Ne? Ker ali ti skozi negativno govoriš, pa se to potem preseli tudi v tvoje dojemanje življenja, ali pa ti poskušaš dati nek pozitivni vzgled in potem tudi ti lažje z neko pozitivno percepcijo sprejemaš dogodke, ki se dogajajo v tvoji okolici. Čeglaj Tok, pozdrav Čeglaj. Pozdrav obema, Vaux, šele zdaj sem lahko pridružil in ne vem, če ste že o tem govorili, ampak imam eno vprašanje. Kako se da Slovenijo malo bolj razčleniti in razbremeniti LJ ter stimulirati ostala mesta? Dobro vprašanje. Ja, z decentralizacijo, s tem, da se spodbuja policentrični razvoj, tudi s tem, da se ne koncentrira vse Ljubljani. Da Slovenija je tako majhna, da bi dejansko lahko razdelili določena ministrstva tudi na druge dele ali pa posamezne urade in bi s tem spodbujali ta razvoj. Predvsem pa mislim, da za spodbujanjem občin in spodbujanja regij. Torej, če bi več evropskih sredstev namenil razvoju teh regionalnih središč, bi s tem tudi bistveno bolj okrepil to decentralizacijo države. In mislim, da Slovenija ravno zaradi svoje velikosti si to lahko privošči in jaz to zagotovo podpiram. Gremo dalje. Tukaj je bilo še eno zanimivo vprašanje. Hago Bago, kateri športnik svetovnega formata je na vas naredil največji vtis? Ga občudujete? Luka Dončić. Ne, jaz ne vem, jaz sem pač fan Rogliča. Roglič? Ja. Ja, je kar žvat. Si spremljal evropsko zdaj v basketu, pa od bojko? Tudi sem, ja, sveda. Sem tudi od bojko sem hodil na vse tekme, ker so naši igrali tukaj. Mislim, je zelo dobro, da smo dobili to prvenstvo, da smo imeli ta del v Sloveniji in lahko rečem, da so izjemno delali svoje. Michael Bobby, gospod Logar, želim si vas videti v prihodnosti na mesto Janše. Se najbolj pameten politik, se vidite na mesto predsednika SDS? To sprašuje Michael Bobby.
Ja, sej sem rekel že prej, da kandidiram za predsednika republike. Ja, ampak on pa se vprašal, če se vidite na, na mesto predsednika SDS. Ne, se vidi na mesto predsednika republike. Okay. Slamuzika pa sprašuje, kakšno bo njegovo ravnanje glede pomilostitev. Pahor je nekako končal tradicijo pomilostitev ob novoletnih praznikih. Zdaj jaz, ki je posebej aktiven pri tem, ne bom. Mislim, da kolikor samo bi res en tak izjemen primer, bi se morda odločil za pomilostitev, zagotovo pa ne bi bilo nobene pomilostitve pri vprašanju recimo kakšne gospodarske kriminalitete, kakšnega družinskega nasilja ali pa kakšnega, ne vem, napada, ki ogroža življenje drugih. Tako da je zelo, zelo rezerviran, kar se tega tiče. Tu imam še eno podobno vprašanje. VRS Venom, kaj narejeno glede zapornih kazni? Pedofili, posiljevalci, morilci in seveda politični zaporniki. Ali bodo še vedno trojna merila ali bomo zaostrili? Vam je normalno, da je obtožen na funkciji? Zdaj, glede teh kazni, to je stvar kazenskega zakonika, jaz glede teh izpostavljenih kaznivih dejanj, sem tudi zagovornik stroge kazni, mislim, dakle sploh ne bi smel imeti kakšnega koli tega pomisleka, ampak se pravim, to je stvar državnega zbora oziroma vlade, ki predlaga takšen zakon. Zdaj, kaj je bilo drugo vprašanje? Ali se vam zdi normalno, da je obtožen na funkciji? A to je pa tista ureditev, da če je do 6 mesecev, da potem lahko upravlja funkcija nad 6 mesecev, pa ne, mislim, da je isto tudi za vse državno upravo. Zdaj, to je pa vprašanje pač v eni smeri lastne integritete, druge pa tudi zaupanje v pravno državo, ne, ker obtožen je danes lahko vsak do, ne vem, ki nekdo proti njemu sproži postopek. In zdaj, če sodišče to relativno hitro reši, tu nimaš problema. Če se pa ta postopek potem vleče 5-10 let, in to so primeri, ki se vlečejo, pa na koncu koncev bi lahko to postal tudi postopek eliminacije nekoga, ne. Bojan Valkman, moj foter, živjo foter. Pozdrav gospodu Logarju. Zanima me njegovo mnenje o slovenski policiji v primerjavi z drugimi nam podobnimi državami. Morda z področja UVZ, s katerim se je tudi srečeval kot sam kot nekdanji minister. O, Madonna, foter. No, vem, bivši policist. A ja, tako, ja. Aha. Mislim, ja. V pokoju. Aha. Zdaj, nekaj časa je bilo veliko govora o tem, da nima zadostne opreme. Mislim, da se je v preteklem mandatu za opremo ustrezno poskrbelo. Jaz mislim, da si policija zasluži spoštovanje. Jaz imam neko straho spoštovanje do pač organov pregona in mislim, da je to tudi na nek način en preventivni element. Mislim, da je treba s to vzgojo začeti že zelo zgodaj, tako da jaz podpiram vse te interakcije, ki imajo pač organi pregona z recimo šoloveznimi otroci. Hkrati pa mislim, da jih je treba tudi ustrezno opremiti, predvsem ta kriminalistični del z znanjem, torej z rednimi izobraževanji za pregon te najhujše gospodarske kriminalitete, ker tu pa mislim, da močno zaostajamo. Ok, odgovorijo še na 3 vprašanja pošteno. Deva. Kako je z glasovi, ki prihajajo iz tojine? A se te glasovi dejansko preštejejo, je to legitimno ali grejo? Ne, sej. Zdaj, vsak, ki je prijavil, da bo glasoval v tujini, dobi prazno glasovnico. Prazno glasovnico, izpolne z imenom tistega, katerega podpira, zapečati in pošlje na državno volilno komisijo. Tam se pa to ostane zapečatano, dokler se ne začne šteti glasove po 7 uri tistega dne, ko so volitve. Ok. Da vidimo, kaj je še takega. Evo, Carmen, to je pa moja tašča. Vsi so danes brani. Imaš privatni biznis. Kot je politika, gospod Logar, kaj menite o minimalnih plačah oziroma ali je prav, da del zaposlenih od delodajalca ne dobi niti minimalne plače, ampak mora razliko dodati država? Ne, to ni prav, to zagotovo ni prav. To je pa tudi vprašanje dodane vrednosti panoge, kjer pač posamezen dela. Zdaj,
Kar se tiče minimalne plače, ima recimo države Evropske unije različno to urejene, pol jih ima minimalno plačo, pol jih nima. Zdaj, vprašanje minimalne plače je predvsem, mislim, da mora biti vezano na ta nivo praga revščine. In mislim, da če podjetje ni sposobno zagotavljati plače, ki je na nivoju praga revščine, mislim, da je v resnih škripcih. No, in velja razmisliti, kako naprej, če sploh naprej. Ne. Evo, še zadnje vprašanje, pa je, da ne bo politično. Pepa sprašuje najljubši film. Pele, rojstvo legende. Od Peleja, to je autobiografski. Biografski film. Mislim, biografski. Ja, tako. Star, no, ne poznam. Ne, to je po moje kakšne, ne vem, ne, 10 let ali 5 let. Ne. Mislim, tam res je zame tak navdihujoč film, kjer so ga je znov driblat, tako kot znajo samo Brazilci, mislim, brazilski nogomet je res lep. In dokler so ga tlačili dol, da ne sme te igre uporabljati, oziroma z nogam plesati, je bil slep igralec, ko je pa enkrat rekel, to sem jaz tako igram, takrat se pa dejansko postal pravi baletnik na nogometnem igrišču in tudi dosegel največje rezultate brazilske reprezentance. Zdaj, že ko govorijo o nogometu, prihaja svetovno v Katarjo, na katero reprezentanco bi se upal staviti, da bo svetovni prvak. Oh, to pa še ne bom stavil. Kdo je pa potem zate trenutno najboljši nogometaš na svetu? Ma, jaz še zmerno mislim, da je Messi, kar ta prav. Messi? Ja. Ampak misliš, da bo še dolgo igral, po moje? Ne. A kad tad bo? Ne, pač koliko časa bo, prehajajo pa vedno novi, ne, se vidimo, Haaland pa imamo. Haaland. Ja. Gledal sem zdaj mađarska rastura, Nemce je tolkla 1-0. Ampak na svetovni jih pa ni, ne. Škoda, res bi rad videl, kako igrajo. Nič, jaz upam, da si se imel fajn. Ja, hvala za povabilo. Enako, jaz upam, da ne boš zdaj klev v avto, joj, to je bilo dosadno. Ne, ne bom. Se hitro minil, ko si ti meni povedal. Ja, evo, 1:50, zdaj je lih fuzbol, Slovenci igrajo, tako da hvala še enkrat, da si tudi ti odzval. Zdaj zaključiš malo. Ja, da si uletel in da je bilo, res je bilo fajn, mislim, da je beseda tekla. Še kakšno sporočilo vsem gledalcem. Ne, uživajte, lepo se mejte, radi se mejte in vse, kar je vredno truditi, se potrudite, da naredite. Nič, hvala vsem za donacije, za subscribe in hvala, da ste zdržali z nama, kot bi rekel Slak. Lepo se mejte in se vidimo na naslednjem streamu, zaenkrat še ne vem, kdaj bo, ker nimam še gosta. Kaj, Berlusconi pride ali ne pride? Pride. Pride, samo moram avans nakazati. Tako da, nič, lepo se mejte, pete navijati za Slovenijo, pomembna tekma proti Švedski. In, evo, Komandos, hvala za donacijo. Zakaj imajo boljše življenje tisti na socialni kot pa delavci, ki so temelj gospodarstva? Ja, to se pa tudi sam sprašujem, ja. Evo, to je to. Srečno in lepo se imejte. Čau. Čau, srečno.